Prah okrog razvpite bioplinarne v Lendavi se očitno še ni polegal. Problem bioplinarne je sicer res zmanjšan, a ni v celoti razrešen. Zakaj? Preverite v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o enkratni denarni pomoči za prvošolčke, jubilejnem sejmu Agra ter o začetku popisovanja škode po suši. Pomurski dnevnik vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami.